Rekli je zrak. Direktor je podjetje. Za vas, ki ste na drugih imenih ulice, za vas, občan, se vsem poslovom, vse rola vas zaveda. In moja odgovornost je, da si bi jaz. Ni v mojem avtu, ni v mojem zunanjem svetu. Moja odgovornost je v tem, kaj jaz znam, kaj se moram, kakšne so delo se imam in na tem bom delal. Sem pripravljen delati, za komerkoli v Sloveniji, ne levi, ne desno. V letu 2005 sem bil edini kandidat, prijavljen na javni razpis. V letu 2020 sem bil edini kandidat, prijavljen na razpis. Želim si konkurence, želim si mlajših, tudi vzgajamo jih. Imamo v Krški, v Ljubljani, pri nas, ki so sposobni to prevzeti. Jaz verjamem tudi, da mi lahko kolegi v Ljubljani pritrdijo, da sem za sabo poslušal iz direktora inženiringa, ki je v 18 let, za pusto organizacijo, ki popolnoma prevzela vse naloge. Popolno, strateško, kvalitetno. Naj bi rekel proti predsednici Zdravojka. Večina postopkov in večina stvari smo postavili, ki je na zboju so se vedno funkciji zelo. Ravno tako bom v genu prevel za strokovne kadre, domače kadre, ker te imajo možnosti te objekte, te verjamijo, da morajo te objekte dobro delati, da bom poskrbel za take ljudi, ki bodo vredni vašega zaupanja, da bomo vsi skupaj v tem prostoru dali smer. Jaz verjel po računskem sodišču, ker je ta zadeva v teku, pa moram reči, da sem to vesel, preliminarna poročila je zelo dobro. Tukaj da nam reči sicer, da bi lahko pri 553 milijonih kilometrov pri leti, če bi izmenil kaj bolje cene, kakšne ne, še da je 30 milijonih svoj kaj bi lahko. Vrsto takih smrdej ministrov je v tem poročilu, v meni so zaključki, praktično, kaj je od nas bodo zahtevali. Nič, zahtevali bodo da učimo dolgoročno, kako s dolgoročno pogodbo z Indijo. Kako da se izteče 2016, danes imamo tega tega. In kako bomo se presetnirali letalsko, zlatičko in tudi pogodbeno za nove stane. Spomni je mogoče, da sem jaz v funkciji direktora Gena in tiste tako, kot sem sedem postavljali za Indijo. Jaz sem rekel, da je Geni tako samo svojim, da sem tako umanj. Na njimoče mafni dal njene ljudi, njene ljudi na področju. In te to je sveda, da razmislimo, prezaliciramo, kako se, ali je možno na avtje pogajati reči studijo, kako si možno. Te moram reči, da tako primjera sveda ne poznam, da bi bilo in na Ameriki, pa da bomo vročim. Sveda se prišljam, da je možno vročiti skupaj. Sveda pred nami je še zeločna zadeva, da je uvezaja, ki so posebni, njih prevera na dan. Jaz sem zapolnil različan, da smo delali za dobro in da iz tega razloga ni, ki smo se tako vsega pripozili, nismo razvili pokojenstvo na srednji. Na nič ni ni. Nismo razvili pokojenstvo na pokojenstvo na srednji srednji. In tiste glavne cilje, ki smo jih zastavili s prvim srdečkim nasvetom, moram reči skupaj z ministrom Vizekom. Smo realizirali. Da ogromne dodane vrednosti donesimo vloče potrošnikov, prebivalstvo, predvsem pa in delovnim mestom. Jaz sem strašno zadovoljen, s kakšnim timom, s kakšnim entuzijazmom se dela v firmi, ki je zadovoljena v temi. Nam je nami trg, če dosegamo praktično 80% naša pomena. Na Balkanu smo glavni trgovec, zarečni smo. Glavni dovoljitelj za Albanijo, Kosovo, Grčijo iz Bolgarije, Južno Italijo iz Grčije. Razvijamo področje prodaje reči energije v Hrvaški, Srbiji, imamo prekuse. To so priložnosti za dodanje vrednosti ne le za tiste, ki so vse na leti, predvsem za banke slovenske, za zavarovalnice, za tiste, ki in ne nazvanje tudi prvo zelošče malo. Dokler bomo imeli tam tim ljudi, ki bo sve entuzijastično, te bo prioriteta znanje, prioriteta fokusiranje na to konkurento, na trge, bo to uspešno. Uspeli smo ravno pri tem odnosu 50-50 zadržati to avtonomijo razvoja, da je rezultat vse. Prav gotovo mislim, da bodo v tem prostoru, prav gotovo ni pomoč na Balkanu,
pismo, najrajši bi se danes umaknil z tega položaja, zato ker vem, da bo bodoče težje. Ker tisto, kar je za nami, je čas še pokazal z rezultati, je težko spremeniti, kako še pobarvamo, malo vleče, malo vseeno, ampak rezultati so. Bodoče nam je spremeniti. Gospodarske razmere niso enostavne. Ekonomske razmere, bančne razmere, in danes moramo zadovoljevati vse bančne garancije z tujimi bankami. Deutsche Bank, švicarski bank. Naše bančne garancije na Balkanu ne veljajo. Mi moramo naprej plačati kredit. To je trošek. Kako bo težje, vendar, seveda, jaz sem optimist, zato da bo optimist, da bo razmer ljudi in da bo politika tudi razumela, da na tem področju ravno tako ne razumela. Ljudi. Mislim, ne narodi za njih prešli. To je sve različni stvari. Vesel sem, da smo skupi v tej skupini se najbolj različni količni projekti. Tudi na arbitraži HEPA, ki je nazvala še preko, sem jaz bil podporo vseh političnih projekti na obrambo. Strašno je se vidi tudi. Nismo že uspela, pa smo na tem dobro stvari. Da imamo tak sistem od njih, da imamo tak sistem od naših ljudi. Da lahko kadriramo na dobivna mesta, odgovorne, izkušene, tamte. Želim si, da bi bilo vse tudi na starih področjih stvari. Kako bo z ETH, kako bo z našim upravljanjem? Mi si želimo stabilnega upravljanja, da bo klijente ljudi. Mi želimo stabilnega upravljanja državne družine. Zdaj, da zdaj sem jaz pripravljen delati. Jaz se upravičujem s temi moja razli, mogoče nisem na vseh detajah odgovoril, verjemite pa, da se da se trudim, da so stvari transparentne, takojšnje, da so preobrečena, spremljena, spremljena, vaše reakcije tudi in da v tem pametu